Yeah, you got that yummy, that yum. Dobil sem telefonski klic. Klical me je Anže, za vse tiste, ki ne veste, z Anžetom in pa njegovo punco Ano Marijo smo bili skupaj v lanskem letu na potovanju v Vietnamu in pa Kambodži. In ja, klical me Anže, da mi je pač povedal, da je Ana Marija našla izjemno pocen letalske karte za 36-38 evrov, mislim, je zbolana cena. Potuje se iz Beneta, šlo pa ne bi se v Jordanijo. In ja, jasno, mi smo se v 2 minutah odločili, da bomo šli. Tako da nič, pičem v Jordanijo. Me pa že čaka prva domača naloga in sicer izdelati moj plan potovanja, tako da nič. Veselo na delo. Za vožnjo po Jordaniji je potrebno imeti mednarodno vozniško dovoljenje. Ej, a si vedel, da nucaš mednarodno vozniško dovoljenje za potovanje po Jordaniji? No, to pa tudi jaz nisem vedel. Ja, to je, vidite, da je zelo pomembno se prijaviti, preden boste šli na pot. Sploh, če potujete v lastni režiji, so takle finese ključnega pomena, da lahko potovanje zelo dobro uspe ali pa se ustavi že na samem začetku. Nekaj besed, kako bo naša pot potekala, torej iz Slovenije bomo najprej potovali z Go Opti v Benet in potem nas čaka let v Jordanijo. Torej Jordanija, vidite, da je to dežela, ki se nahaja na Bližnjem vzhodu in torej meji na Izrael, Egipt, Savdsko Arabijo, Irak in pa Sirijo na severju. Prileteli bomo torej čisto na jug in sicer v mesto Haba. Glede na to, da se večina znamenitosti, ki si jih verjetno pogledati v Jordaniji, nahaja ob teh glavnih poteh, ki povezujejo jug države z severjem, torej smo se odločili, da bomo najeli vozilo in torej z najetim vozilom prepotovali celotno deželo, torej od juga proti severju in potem nazaj v Habo, tako da imamo let nazaj v Benetke. Za potovanje po Jordaniji pa boste potrebovali vizo. Poznamo 2 tipa vize. Eno je klasična viza, ki jo pač kupite na letališču in mislim, da stane okoli $50. Druga viza, in pa vam jo priporočam, je pa tako imenovani Jordan Pass. Kaj je Jordan Pass? Gre za to, da Jordan Pass vključuje tako vizo, kot tudi 40 najpomembnejših znamenitosti, ki jih nudi Jordanija. Torej, da vam ni potrebno naknadno kupovati vstopnice, pa samo pokažete ta svoj Jordan Pass. In iz cenovnega vidika se to najbolj splača, stane okoli $100. Boste rekli, kaj navadna viza stane $50, zakaj bi mi zdaj vzeli Jordan Pass, ki stane $100. Samo vstopnice v Petrjo stane $60. In že tu imate, torej, bomo rekel, računico narejeno, torej, nedvomno se vam znatno bolj splača vzeti Jordan Pass. Ko pridete do Jordan Passa, enostavno preko interneta poklikate in v bistvu iz domačega naslonjača, tako kot bomo tudi mi naredili, torej si pridobite vizo, torej že pred samim potovanjem. Naše potovanje po Jordaniji bo trajalo 7 dni. In torej, kot sem omenil, potovali bomo od juga proti severju
države. Prvi dan si bomo pogledali mesto Ahaba, predvsem torej znamenit grad Mamluk in pa mošeja Šejh Zajed. Torej, to sta dve najbolj znani znamenitosti, ki se nahajata v mestu Ahaba. Zvečer pa najverjetneje bomo šli preko tržnice, ki jo v arabskem svetu imenujemo souk. Potem naslednji dan nas čaka 80 km dolga vožnja v Wadi Aljum. Wadi Aljum je v bistvu puščava, kjer bomo najeli celodnevno tujo z džipom, ki stane približno 50 € na osebo, in torej ogledali si bomo te znamenitosti, ki nam jih nudi to območje. Eden od vrhuncev potovanja, nedvomno sončni zahod v puščavi in pa nočitev v teh beduinskih šotorjih. Tako izgleda pa torej sam Wadi Aljum in pa torej tudi že ocena stroškov, torej za ta dva prva dni, ki bomo preživeli v Jordaniji. Sledi tretji dan, bomo rekel drugi vrhunec potovanja, in sicer šli bomo v znamenito mesto Petaja, kjer si bomo torej v 2 dnevih torej pogledali to starodavno mesto iz časa napadalcev. Medtem ko drugi dan pa bomo nadaljevali našo pot dalje proti severju države, torej v mesto Herat. Torej, tako izgleda ta najbolj znana stavba v Petaji, imenovana za hladnica, in pa bomo rekel tale monasterij kot druga najbolj tipična oziroma znana stavba na tem območju. Tole pa ta znameniti Šobak Hestel, ki je torej nastal v 11. in 12. stoletju, torej zgradili so ga pa križarji, ki so torej se bojevali na tem območju. Ocena stroškov približno 60 € na osebo za ta 2 dni. Sledi pustolovščina Mrtvo morje, torej nadaljevali bomo našo pot dalje proti severju. Kopali se bomo torej v Mrtvem morju, namazali z tem blatom in pa predvsem bomo preverili, ali se da kopati ali samo lebdiš torej v tej vodi, ki vsebuje približno 28% soli. In pa nadaljevali bomo pot na gornjo nebo, od koder je Mojzes torej imel pogled na obljubljeno deželo. Sledi pustolovščina Dekapolis, kjer si bomo najprej pogledali mesto Madaba, znano po svojih mozaikih, in pa nadaljevali pot čisto proti severju Jordanije, torej ogledali si bomo mesto Pela in pa mesto Gadarja z temi značilnimi templji, ki se torej tam nahajajo. Sledi pustolovščina Aleksandar Veliki, ogledali si bomo mesti Jeriš, torej gre za templje iz časa rimskega imperija, in pa nadaljevali pot v glavno mesto Aman, kjer nas čaka torej ogled te znamenite Aman Citadel oziroma arabsko Jabal al-Hala. Zadnji 7. dan nas čaka pot torej iz Amana v Ahabo, in s tem bo naša pot približno 1200 km bomo prevozili po Jordaniji zaključena. Ocenjujemo, da nas bo prišlo okoli 500 € na osebo, kar je zelo poceni, sploh če pomislite, da vas tako potovanje preko agencije pride med 1200 in 1500 €. Tako da nič. Zdaj v bistvu me čaka samo še to, da se dobim z Anžetom in Ano Marijo, da še določene zadeve podebatiramo. Moramo se samo še zavarovati, torej obvezno zavarovanje v tujini, in nič, potem samo še odštevamo minute do našega odhoda. Vidimo se. Yeah, you got that yummy, yum.